Veste, kaj je veganstvo? Veste drugače, kaj pomeni biti vegan? Veste, kaj pomeni biti vegan? Mogoče veste, kaj pomeni biti vegan? Veš, kaj pomeni biti vegan? Ja, da. Mislim, da smeš jesti mesa pa mlečnih izdelkov. Da ne ješ mesa in nobenih živalskih izdelkov. Da ne ješ mesa, ampak tudi da ne ješ nobenih živalskih proizvodov, da se pravi jajc, mleka in mlečnih izdelkov. To so ljudje, ki uživajo samo rastlinsko hrano. Da ne ješ beljakovine živalskega izvora. Veste, kateri dan oziroma praznik je bil včeraj, poleg dneva mrtvih? Včeraj? Ja, 1. november. Halloween. Če sem bolj ameriški. Svetovni dan veganstva je bil? Ja. Ne. Jaz pa sem dan veganstva je bil. A ja. Dan varčevanja. Je to prav včeraj. Pa dan veganstva je bil. Dan veganstva. Točno. Dobar si. Pa poznate kakšnega vegana osebno ali pa kakšno slavno osebo mogoče, ki je vegan? Ja, osebno poznam mojega brata. Aha. Od slavnih oseb pa... Ne vem, mislim. Ne, ne vem. Ne vem, če... Si predstavljam, da morajo biti kakšne te novejši z nekimi temi novimi oblikami vere, pa se jim potom. Ne. Ja, slavno ne, moja soseda pa je ena veganka. Aha. Če bi vam kdo povedal, da je veganstvo zelo zdrav način prehranjevanja, pa če bi vas nekdo informiral o veganstvu, bi se odločili za tak način življenja? Ja, če bi meni ustrezal, ja. Bi prvo malo sprobal, ne? Po določenem obdobju, pa bi videl tako, če mi ustrezal. Ne vem, bolj težko, ker mi so navajen. Mislim, nikoli nisem bila tako, brez mesa, pa več jih vsem pojim. Bi bilo bolj težko navaditi se. Mislim, jaz sem drugače vegetarijan, no, da že glih vegan rato ne verjamem, ker ne vem, če bi lahko nehal ribe pa mleko pa sedlo, take stvari jaz, no, ampak mesa pa že tako ne jem. Mislim, verjel bi može, ampak dvomim pa, da bi bil dejansko to pripravljen zase narediti, da bi karkoli. Se mi zdi, da moraš kar sebe spoštovati, greš kaj tazga. Jaz mislim, da veganstvo ne, nas je zdravo, ampak tudi se premakuje določenih snovi v prehrani, tako da ne vem, so skeptičen glede tega. Določen čas, ja, ne pa po moje zastan. Verjetno zelo težko. Zakaj? Zelo težko. Nimam, rekel, ali prirojene ali pa privzgojene povezave med željo po neki hrani, pa medicinskimi in tako. Če bi me lahko prepričal, da je to zdrav način življenja. Zakaj ne? Ja, zaradi tega, ker pač teh zdravih načinov življenja je milijon, ne. In eni pač po... Šle je ogromno enih raziskav, ne. Eni ti lahko dokažejo, da je nezdravo, da ješ paradajz, eni da je nezdravo, da ješ krompir, in potem na koncu koncu nimaš več česa jesti, ne. Ne. Zakaj ne? Zaradi tega, ker spoštujem meso. Kakšen način? Na tak, da ga rad jem. In kaj si drugače mislite o veganstvu in vegani? Pač spoštujem različne ljudi in ne vem, spoštujem to, da pač vsak me izbira odločenje, tako da me ne moti. Težko bi se postavil v kožo kakšnega od njih, ne. So pač omejitve, ne, tako pač v lokalih se dobi vse sorte za take, ne, navadne jedce, ne. Ne vem pa, kako je poskrbljeno za... Ja, naj je to čisto redo, recimo, zato, ker je pač itak to bolj zdravo, kakor pa da, pač, ne vem, ješ stvari, recimo meso ali pa pač karkoli tazga narejenega, recimo Ana, jaz podpiram to, da je Ana veganka in mi je to všeč pri njej, da pač je ona, ne vem, ozaveščena, da ni dober pač te pobivati živali pa to zaradi hrane. Spoštujem tak ljudi, ki se lahko tako res angažirajo glede hrane in tako vse. Tega moje prej smanka. Ja, jaz mislim, da vegetarijanstvo je zihar zdrav način prehranjevanja, veganstvo pa mogoče, ne vem, načeloma tudi verjetno, če pažeš, da še zmeraj dobiš vse, kar rabeš. Ja, kakor tudi sam vegetarijanci in skoraj vegan, se strinja z njimi, če z njihovo filozofijo in jih podpiram. In pač čutim tudi, da drugih ljudi se čutje in pomagam, da bi tudi drugi se usmerali v to način prehranjevanje. Mislim, da se tudi kot ljudje zelo
boljši kot drugi, čeprav ne bom zdaj drugih ponižoval in kritiziral, ampak določene kvalitete se poznajo. Kaj bi rekla nekomu, ki bi vama rekel, da se ne more odpovedati mesu, kako bi ga prepričala, da bi prišel vegan ali vegetarijan? Naj se malo pač izobrazi, naj malo članko prebere, naj se malo poglobi, ljubi vase, da res malo razmisli, kaj to mi res rabimo, kakšne snovi v mesu res ni veliko, ni toliko snovi, da jih ne bi se dalo nadomestiti. Mislim, veganstvo se mi zdi po mojem mnenju malo težje. Za nadomestiti se moraš res kar fajn poglobiti vegetarijanstvo, pa ni nobene panike. In če malo se pozanimaš, komod nadomestiš vse sestavine. Mislim, da te ne moremo ben prepričati, edini, ker te lahko prepričaš si tudi sam. Pač vse najdeš tu pač resnico, v bistvu moraš vedeti sam za sebe, zakaj nimaš. Ne zato, ker recimo ti nekdo rekel, ali pa za te, ker si nekje slišal, ampak pač moraš to res vzeti za svoje in vse za sebi pač za svojim dejanjem. Hvala za ogled. Ne, ampak to res, kusi je pametni, pa to možeš, pa mleko tu rabiš, pa to vse rabiš. Le, tu ne možeš tega, tu mu rabiš. Se snema. Kaj?